Ja, dobio sam dekret od ministarstva da se javim v Celju in ko sem prišel v Celje, je bil takrat sestanek na okraju ravnatelja v nižji gimnaziji in me šentjurski in štorovski ravnatelj sta me tako vabila, da pridem tu v Šentjur oziroma Štore in sem se nekje odzval in tudi pristal, da ostanem tukaj. To je bilo leta 51. In z ozirom na to, kako sem tukaj bil sprejet od domačino, kljub temu, da sem imel težke pogoje za delo, sem ostal v Šentjurju. Razmer v Šentjurju, na šentjurski šoli je bila telovadnica dejansko v neuporabnem stanju. V Štorah telovadnice sploh ni bilo. Prav tako telovadnice ni bilo na kmetijski šoli, na kateri sem 52. leta tudi tam pričel poučevati. Takoj na samem začetku sem razmišljal o tem, da si moram nekje pravzaprav sam ustvariti boljše pogoje za delo. In tako smo 52. leta pričeli z gradnjo igrišča za kulturnim domom, katerega smo 53. leta otvorili in bil takrat tudi prvi športni dan v Šentjurju, na kateri je bila prva košarkarska tekma, tekma v malem nogometu in tekma v odbojki. No in v 53. letu sem seveda imel še več drugih stvari. Telovadnica je bila takrat na naši šoli obnovljena in sem pričel tisto leto že z plesnimi tečaji. Potem pričeli smo v tistem letu tudi izdelovati smuči, tako da je bilo tam v 4-5 letih okoli 500 parov smuči narejenih. Bil je Lahov smuk že v naši režiji, ker 52. leta sem v Šentjurskem društvu prevzel mesto načelnika in tajnika in sem vse operativno vodil v društvu. To se pravi nogometna sekcija, smučarska sekcija, plavalna sekcija in splošna telovadba, ki je bila v telovadnici organizirana za 6 oddelkov. Mislim, da je bilo 53. leto eno tako prelomno leto, da je v Šentjurju se zopet začela bolj masovno ukvarjati skoraj vsi prebivalci. No, bil sem tudi ustanovitelj občinske zveze za telesno kulturo. To je bilo 60. leta in takoj po ustanovitvi sem razmišljal, da šport prenesem še na ostale kraje v občini in tako sem ustanovil ligo v malem nogometu, v kateri je takoj sodelovalo 6 moštev iz cele občine. Prav tako sem razmišljal, ker je bilo zanimanje za šport v Šentjurju sorazmerno kar dobro, da organiziramo še sindikalne športne igre, ki so pa še povečale aktivnost in zanimanje za šport. Ko sem zvedel, da je Šentjur pobraten z Užičko Požego, sem na šoli razmišljal, kako bi tudi mi sodelovali pri tem pobratenju na nek način in sem ravnateljem predlagal, da jim piše, da mi predlagamo, da bi prišlo do športnih srečanj. In oni so se takoj odzvali in smo takoj prvo leto šli že mi prvič v Užičko Požego. In to srečanje je bilo vse do leta 77. 78. leto je pa že politično nasprotje nastalo v Jugoslaviji in so ta srečanja prenehala. 88. ste verjetno mislili? Ja.
No, jaz sem v tistem času razmišljal, da moramo v Šentjurju prijeti do večjega športnega kompleksa, pa tudi do atletskih naprav. In sem se odpeljal v Ljubljano k inženir Blotku, če bi prišel v Šentjur. In on se je temu mojemu vabilu odzval in kmalu prišel v Šentjur. In v Šentjurju sva gledala, kje naj bi ta prostor bil. Na treh različnih krajih sva ogledvala si to, no in na koncu, ko sva razmišljala tukaj, je Blotku prišlo na misel, da pešnica bi se dala regulirati in na tem prostoru nasproti šole, kot je sedaj športni park, naj bi tukaj nastal športni park. No, v kratkem času mi je idejni načrt poslal, no in s tem idejnim načrtom sem šel najprej do župana, vendar je bil župan proti temu, da bi bil tukaj športni park, je rekel, tu bojo bloki. No, o tem sem pa potem obvestil še predsednika gospodarskega sveta, inženir Voga, in on je na gospodarskem svetu to stvar sprejel, bila sprejeta, da se športni park gradi na tem prostoru. No, večkrat sem prišel zaradi tega v nemilost pri županu in tudi politikih, tako da, ampak športni park se je zgradil in je menda v ponos Šentjurju. No, 66. leta kot prvi objekt, ki se je zgradil, je bil plavalni bazen. To je bilo 66. leta. No, in tam sem jaz takoj začel tudi s plavalnimi tečaji. Tako da je bil obisk takrat zelo velik, ker je bila plavalna nepismenost sorazmerno velika. No, pri plavalskem društvu sem bil, mislim, da 3 leta v upravnem odboru in takrat je tudi v moji prisotnosti padla odločitev, da se planinski dom gradi na Resevni. No? Ker takrat so bili 3 predlogi. En predlog je bil za Kalobje, drugi predlog je bil za Rifnik, no in tretji predlog je bila pa Resevna kot največji hrib na šentjurskem območju, ne? In ta To je bilo tudi sprejeto takrat potem na seji planinskega društva. Sodeloval sem pa potem, predno se je pričela gradnja, z gradnjo poti od spomenika do lokacije doma in potem drugi športni dan, ki smo pa namenili, da so učenci znosili opeko iz doline do doma, do gradbišča. Ker sem bil organizator raznih tekmovanj, sem smatral, da moram tudi imeti sodniške izpite iz gotovih področij in tako sem prvi izpit delal iz atletike, drugi izpit iz nogometa, tretji izpit iz odbojke, četrti izpit alpskih disciplin in peti izpit iz smučarskih skokov. Tako da sem na celskem področju bil prvi sodnik za smučarske skoke in sem tudi bil večkrat povabljen v Celje in Velenje, da sem tudi tam sodil na tekmovanjih. Prvi skoki so bili v Šentjurju, skakalnica je bila zgrajena tu tik nad glasbeno šolo in je bil takrat najdaljši skok dosežen 19 metrov. Vendar sem smatral, da moramo prijeti do večje skakalnice in smo 53. leta zgradili v Podgorju skakalnico, na katerih so bili skoki do 45 metrov. In kako so bile videti te tekme, kakšen je bil obisk? Mislim, na teh skokih so iz cele celske regije prišli skakalci skakati v Šentjur. Ne.
No, v celju so zgradili skakalnico v parku. No, in sem tudi takrat pri otvoritvi te skakalnice sodeloval kot sodnik. No, 52. leta sem dobil odločbo od občine, da sem imenovan za direktorja kina, katerega sem uspešno vodil vse do leta 77. Vedno sem skrbel, da sem najbolj kvalitetne filme dobil v Šentjur in je bil obisk vedno zelo dober. Kako pa je bilo pri organizaciji koncerta Avseniko? No, večkrat so prišli, na, mislim, poleg tega, da sem vodil kino, sem tudi sklepal ugovore z ansambli, ki so prihajali v Šentjur. No in kadar je Avsenikov ansambl prišel v Šentjur, je bila dvorana premehna, tako da so morali vrata in okna odpreti, da so ljudje še zunaj poslušali, ker je bil obisk tako velik. No, mislim, da sem si to priznanje zaslužil z toliko letnim delom, ker toliko, ko sem jaz žrtvoval ur, prostih ur, pravzaprav brez vsakega plačila, da sem si to tudi dobro zaslužil. No, mislim, prva priznanja sem dobil iz Celja, že tam v letu 53-54. No in potem ob 10. obletnici osvoboditve sem dobil priznanje iz Ljubljane, pa potem pozneje Blotkovo priznanje. Mislim, 88. leta sem dobil priznanje tudi od Saveza pedagogov Jugoslavije iz Beograda, tako da mislim, da sem bil dovolj priznan, če tako vzamem v merilu priznanja. Mislim, da to, kar se sedaj v Šentjurju dogaja, da je to zelo pozitivno. Seveda so pogoji sedaj čisto drugačni, kot so bili takrat v mojih časih. Tako da ima šport danes res sorazmerno dobre pogoje tudi za dobro delo. No, mislim, najbolj me moti, da je smučanje tako padlo, ne, ker včasih je bila masovnost, če gledamo na teh terenih tule nasproti Šentjurja, je bilo vse črno smučarjev po zimi, dočim sedaj pa ne vidiš niti enega.